Lepo pozdravljeni spet v Ambijentih. Marsikdo bi rekel, da je 25 kvadratnih metrov velikost povprečne sobe. Vendar se je arhitekt, lastnik, zauzeto lotil izziva in si na tako majhni površini uredil stanovanje zase in za ženo. Z vrsto domiselnih rešitev je nastal svetel, prijazen in funkcionalen dom za dva. Aleksander Vujović je torej na minimalni kvadraturi ustvaril nov dom. Pri tem je upošteval vrsto ukrepov, ki vodijo h kar se da racionalni izrabi prostora. Prijazno nam je ponudil več nasvetov, s katerimi lahko dosežemo čim večji učinek, kadar želimo uresničiti svoje želje na majhni površini. Ko sem prvi stopil v vaše stanovanje, nisem mogel verjeti, da je to samo 25 kvadratnih metrov. Kako ste to dosegli, ta vtis? Ja, vtis prihaja iz nekega razmisleka, torej iz strategije varčevanja prostora in pa v bistvu nekolišnjega preprojektiranja tega stanovanja, ki je takih renesančnih mer 5x5 metrov v bistvu. Ja. Povedali ste mi, da pravzaprav je to stanovanje ujeto v eno drugo, večje stanovanje. Res je, v bistvu okrog in okrog tega stanovanja je večje stanovanje v obliki črke L in to ne bi izhodiščno v tem bloku, ki je iz leta 38, bilo neke vrste oskrbniško stanovanje za večje stanovanje. Ne? Zato tudi zajema samo en prostor, sobo in pa dolgo kopalnico z predprostorom, kjer je bila hrati kuhinja. Potem smo pa nekako obrnili ta tloris, da smo dobili tale efekt. Sedanjo. Ja. Rekli ste mi, da pravzaprav so se pred vami tukaj menjavali podnajemniki dosti na kratko. Ne? V kakšnem stanju je bilo stanovanje takrat? Bilo je slabo vzdrževano, polno krame in pa neprenovljeno. No? Prednost tega stanovanja je kljub majhni kvadraturi, da so visoki stropovi. Se pravi, svetla višina je visoka, velika in meri slabe 3 metre, 2,92. Zato so vsi pohištveni kosi narejeni po meri in pa v njih skušam kaj skriti, kakšno stvar pa pokazati. No? Tako. Kot rečeno je nekdaj enotni prostor dobil ob prenovi novo vlogo. Ja, v bistvu gre za kuhinjo, ki je zdaj na mestu nekdanje kopalnice, je zdaj kuhinska niša, s katero se hkrati odpira prostor iz centralnega dela in deluje večji. In pridobimo še eno okno, ki v bistvu dodaja na svetlobi tako v kuhinji kot v centralnem delu stanovanja. Ona je narejena tudi po meri v obliki črke L, a ne? Tako da je v bistvu izkoristil kar se da velik, sam ta infrastrukturni stolp pa v bistvu skriva od spodaj pralno sušilni stroj, sredini hladilnik, tako da je najlažji dostopen, saj ga najpogosteje uporabljava. Na vrhu je pa še bojler skrit, kajti stanovanje ni priklopljeno na mestni toplovod. To je v bistvu omara, kjer shranjujem oblačila, ne? Na obešalnikih. To so pa od zgori kvadratni moduli, ki so si vsi enaki in služijo za shranjevanje stvari, ki so manj dostopne in manjkrat uporabljene. Ne? Na ta način. Potem, da ne bi bilo to neka monolitna in nedomača poteza, sem se odločil še za dodatek praznih površin, kjer shranjujem stvari, ki so mi blizu, a ne? Predvsem knjige. Okay. V stanovanju je ostalo zelo malo starega. Čisto vse je zamenjano, razen parketa, ne, ki je v bistvu zbrušen in zvoskan. Ja, stavno pohištvo originalno iz leta 38 je pa obnovljeno, torej zbrušeno, prebarvano, pokitano in tako naprej. Tako tudi edina vrata, klasična vrata v stanovanju so originalna. So že takrat pametno projektirali in so v majhne prostore dali steklena vrata, tako da se vidi skozi in še manj utesnjuje. To stanovanje je mišljeno, da nekako spreminja svoje scenarije. To je hkrati najina spalnica in pa zatem je najina dnevna soba. Pogosto je tudi moj studio. Ne? Tako da imamo v bistvu dve zložljivi mizi, to je tale, ob glavni steni, potem tistale, a ne? Ta je hkrati jedilna miza po potrebi, ne? In pa fiksna miza z dvemi delovnimi mesti v kotu, kjer imam pa tudi jaz delovno postajo. Na kaj naj bo človek pozoren, če ima priliko preurediti ali pa obnoviti en res mehen prostor, pa recimo začenja svoje življenje v njemu?
Predvsem bi svetoval, da si najame arhitekta. Naj bo svetlo, naj bo svetlo opremljeno, belo, če se da, ali pa z nekimi poudarki, tako kot vidimo tukaj rumeni kauč. Potem naj bo več funkcionalno, potem naj ima dovolj shranjevalnih površin, naj se stvari, nekatere stvari skrijejo, ki so utilitarne, nekatere pa razkrijejo in pokažejo domačnost in privabijo gosta z nekim detajlom. Kakšen majhen detajl v minimalističnem stanovanju je pomemben, da ni preveč sterilno, da ni, ko bi rekel, bolnično, a ne? Kar hitro nastane, ko arhitekti radikalno čistimo svoje zamisli. Če je majhno stanovanje, nikar ga ne predelajte in razpolavljajte z predelnimi stenami, ampak v bistvu naj se vsi prostori združijo, zasebnost pa naj se zagotavlja tam, kjer je nujna in pa z nekimi inovativnimi potezami. Seveda bo kopalnica ločena, recimo, a ne? Medtem, ko kuhna že ne rabi biti več. A ne? Spalni del je lahko zložljiv, lahko je nekje višje, lahko se ga z neko zaveso, ki je lahko tudi del dekorativnega spektra stanovanja, skrije ali pokaže. Inovativnost arhitekta dokazuje tudi mednarodna nagrada. No, pred kratkim so me razveselili z novico, da sem prejel Big C Award nagrado za interjer, letošnjo nagrado za interjer ravno za tole stanovanje in sem je zelo vesel. Gre za nagrado z mednarodno žirijo, ki je tudi sicer spremljam in občudujem njihove nagrajence že vrsto let. No.